Poglejte to milino, to pravljico, to prelepo našo Slovenijo. Tega smo bili deležni na snemanju videospota s pevko Andrejo Zaletelj in pevcem Markom Tivadarjem. Midva sva, Andreja in Mark. V njun romantični duet pesem z naslovom Ker me ljubiš sta vložila veliko energije in poleg besedila in lepe melodije je nastal še romantičen videospot. Do tega sodelovanja je prišlo čisto slučajno. Mark mi je poslal melodijo, besedilo in jaz sem to preposlušala, prebrala besedilo in mi je bilo super všeč. In sem rekla, da iz tega lahko pa še nekaj bo, a ne? Vsem zaljubljenim in romantičnim dušam bo besedilo zelo všeč in najverjetneje boste ob poslušanju te skladbe močno objeli in stisnili svojo ljubezen. Kaj pa Andreji pomeni ljubezen, če že o tem prepeva? Nekdo ti pravi čas pride na pot, da se ujameta v življenju, da vodita en drugega, da si zaupata, da si delita možnosti, te ljubezni, dneve, pač druženja na splošno, ne? Ja, tako je. Tako da. Jaz v bistvu to doživljam, Mark pa vsekakor še bo. No, o Marku pa izvemo nekaj povsem nepričakovanega. Nisem glih romantik, ampak... Ampak v tem spotu je to zelo dobro skril in pokazal svojo romantično plat. Glasba ima veliko pomeni, imata pa tudi svoje druge velike ljubezni. Jaz imam konje. Pevka nasploh obožuje živali, Markova velika ljubezen pa je... Harmonika. Oba imata za seboj že kar nekaj spotov. Vsak je po svoje poseben. Ta se je odvijal po načrtih, vse je šlo kot po maslu. Dober. Odlično. Fajn. Vroče. Bila je sicer zelo vroče, ampak jaz pravim, za vsak video je treba, da je nekaj posebnega, da se spominješ tega, kakšnih norosti, kakšnih dobrih dogodivščin in to je to. Ena od dogodivščin, ki si jo bodo zapomnili vsi, je tale vožnja. Obema je to bilo v velik užitek. Jaz sem si v življenju zmeri želela potovati, ne? In to je pač Marjan omogočil, da se lahko vozbo, ne? Z takim lepim glisarjem. Drugače sem si pa zmeri želela. Mi ni bila nikoli želja, recimo, da bi imela nekaj takega svojega, ampak se popeljeti s tako lepotico, to mi je bilo pa zmeri sanje. Če ne drugače, bomo lepote vsega, kar sta glasbenika doživela na snemanju, lahko mi podoživeli ob gledanju novega spota za pesem.